Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubitelice in ljubitelji rokometa iz ribniške športne dvorane, kjer je pred nami derbi šestega kroga v prvi slovenski rokometni ligi, hkrati tudi uvodno srečanje tega šestega kroga, Riko Ribnica, Celje, Pivovarna Laško. Celjani trenutno skupaj s Trebanci na prvem mestu s 100-odstotnim izkupičkom po petih odigranih krogih. Potem pa na tretjem mestu že najdemo Ribničane, torej tudi glede na trenutni položaj na prvenstveni lestvici pravi derbi. Tule so Celjani, ki so doslej torej premagali vseh pet tekmecev. Ribničani pa so začeli štirimi zaporednimi zmagami, potem pa jih je prav tu na njihovem parketu v prejšnjem krogu presenetila Loka, zanje že tradicionalno neugoden tekmec in danes bodo skušali Ribničani seveda popraviti ta vtis z prejšnjega kroga in morebiti presenetiti Celjane, kar se seveda ne bi zgodilo prvič. Celjani so tukaj nekajkrat že klonili, na zadnje res da pred dobrimi tremi leti, takrat z 22 proti 21, ko se je moral po porazu celjske klopi posloviti tudi Branko Tamše. Sezono kasneje so Celjani na tem vročem parketu v Ribnici tudi revizirali, no v zadnjih dveh sezonah pa so vselej zmagali s tremi goli razlike. Ajde!
Thank you.
Izkoriščali te kazenske strele, za zdaj Rimljani celo več kot 96%, samo eno od 27 najstrožjih kazni so domači zapravili, tudi Celjani ne zaostajajo prav dosti od 30, kar 27krat uspešno, torej dobrih 92% izkoriščenih najstrožjih kazni, predvsem tisti, ki bo zdaj poizkusil kar Markuč, je dosegel veliko pološčate se in
Na krilima Marko 5-3. Flag. Flag znovu prichádza do
asist. Thank you.
Turči. Ostačni predstavnik, ono začel takrati, tudi
za zasedbo Tadejuša Strnja. Terzić, Ivanović odavlja všeč, nekrat Sandro Neštrič. Če pravni Sandro Neštrič, potem igra Lipca, pravijo videnem vodovodnih petih drugih domačini in resnično vidimo, da ima Lipca v tej sezoni sijajnega vratarja. Zapravljen strel, domači so imeli priložnost, da bi znova prišli do dveh zadetkov prednosti. Danes so jih že imeli dva gola na skoka na začetku, ko so dobili 3-1, sicer pa vaš čas spremljamo izenačeno igro in ki se izmenjava ta vodstvo, toda brez kakšnega finešega odskoka enih ali drugih v rezultatskem smislu. Thank you.
z Bucnem uspel zaustaviti Matica Skoležnika, vlastno s prekrškom. Ali lepo je skoraj na tu metraž, 198 cm. Meri v višino. Igralec, ki je igral za kar tri različne reške klube. Za Trsate, za Kalmin, na zadnje za same ljudi. Yeah.
Thank you.
začenja. 17 proti 17. Po petih minutah igre v nadaljevanju. Vidimo, da sta se ekipi v Ribnici že razšli odločili rezultatom 29 proti 29. Zadnje proti 28 proti 25 posta, tudi sodil Joša Žitredin, Miran Teršek, Elen Kovrin, polno Čatantič danes, 18 proti 17 za Celje. Ali bodo Celjani še naprej, 100-odstotni, bomo videli čez slabe pol ure. Tokrat je bil danes še uspešen, tako kot tokrat izoči.
Čem, še enkrat dovolj natančen. Tretji gol Gala Marguča, 21 proti 19. Vodijo Celjani, toda še naprej je vse odprto. Sinič. Začela se je 10. minuta v drugem polčasu. Jevar, baš nosan. Jevar. Na desno krilo, prestop, če sem videl prav. Mladega Marka Šolaje, zadetek torej ne velja. Ostaje 21 proti 19 in zdaj imajo Celjani prvič priložnost, da pridejo do treh golov na skoka. Nihče danes še ni imel to vrste prednosti. Pri Celjanih zdaj na črti Stefan Žamič. Še tretji krožni napadalec, ki ga je danes poslal v igro, Alek Toskič. Dilen Kodrit pa zadeva, tudi on je v drugem polčasu izjemno razpoložen z njegov peti gol in najvišja prednost kogarkoli na tem srečanju. 22 proti 19 v 40 minuti. Celjani so v tej sezoni v glavnem v drugih polčasih uspeli streti svoje tekmece. Po tih 30 minutah pa je bilo recimo izenačeno tudi v Špartnem. So na koncu Celjani dobili tekmo s kar 12 goli razlike. Recimo tudi v prejšnjem krogu imeli le gol prednosti ob odmoru proti Slovanu, pa dobili tekmo za 11. Tako dalje, skratka v drugih polčasih Celjani ponavadi stopijo na plin in strejo tekmeca. Za zdaj kaže, da bo tudi danes tako, ampak predzgodaj še za kakršne koli zaključke, glede na to, da je za nami šele dobrih 10 minut igre. V nadaljevanju imajo pa gostje zdaj res svojo najvišjo prednost. Težave ima Ilija Bogdanović, krožni napadalec Ribnice, tole CSKA klub, Žiga Blakar, tudi on drugič danes na klopi. Zakaznovane pa Stiveša bosta morala biti do konca tega srečanja Vid Poteko in Žiga Blakar. Znova bodo moči na parketu izenačene, kajti še vedno je v teku kazen Žana Žagarja na domači strani Bogdanovića, pa mislim, da danes ne bomo več videli, ali gre za poškodbo kolena 26-letnega srbskega rokometaša, ki je svojo pot sicer začel v Čačku pri tamkajšnji mladosti, pred to sezono pa se v Ribnico preselil iz Kragujevca, iz tamkajšnjega Radničkega. Tole je kapetan Jan Pucel, učinkovitejši igralec Ribnice za zdaj. Pa ribniško klop, videli ste tudi fratarja Marka Klariča ter Jako Glavana in pa v tako razpoloženem v Sandru Meštriču. Seveda bolj redko dobiva ta priložnost. Nastopi tam med vratnici, še ena napaka, Ribničan v napadu, Ljevar tam na desnem krilu, ni uspel malti Marka Šolajo. To je Beguš, čija ekipa se je zdaj znašla v precejšnjih težavah. Celjani imajo priložnost, da prvič pridejo celo do 4 golov na skoka. Flak. Jankovič, Flak in Terzić. Komentaša, ki zna zadeti iz razdalje, ima izjemno močan in otačen udarec. Flah, Flah s krasnim obratom in izsilio je 7 metrov, ko že ta Žibreti Teršek, da je slučno za obrambo iz vratarjevega prostora. Tretja 7 metrov za Celjane, a resnično je stal v vratarjevem prostoru Jan Pucel. Še naprej lahko rečem, Slovenije, Žibreta in Terška, no zdaj pa v ribniških vratih Mark Klarić. Trenutki, ko imajo Celjani igralca manj, so si prigrali 7 metrov, ko je Marguče premagal tudi Klarića za najvišjo prednost na današnji tekmi. 23 proti 19.
zdaj seveda time-out na zahtevo Roberta Beguša. Zadela, znova pa 5 golov prednosti. Utre
ostaviti u zadnji trenutki Cedjani Milićevića, lop protiv na pot Varguć, pa obramba Sandra Meštrića. Niko primorno su i bili Cedjani da upegne na 6-0 za Popaj, znaje Milićević iskoristio tole brze u censki obrambi, svega svoj 9. gol i snižao prednost gostov. 20 proti 21 je zdaj u Ritnici. Terzić, sina noge, pozivaju najzvestejši ritnički navijači i preostale ljubitelje rokometa. 300 se ih je zbralo danes u ritnički šport u Morani. Evropa Sandra Meštrića ne ušla u njegov bivšega ritniškega vratarja, zdaj vratarja Celja Pivovarne Laško, Nebojšo Bojića. Tuda je predtem Vanković zabil za res izjemno gol. 21-26 in spomne Mara Celjani priložnost dan video o svoje najviše prednosti na tem srečanju. Strpljana je vrnil na parket Alen Toskić. Strpljana še ena podajna črta, zgrešil je Stefan Šabić, zakopal na drugi strani, dovolj natančen proti napadu za svoj prvi gol na tem srečanju, Rin Zimmermann. Gole se je otresel Ivankovića, pa se Cedjani niso uspeli dovolj hitro vrniti, plus 4 za goste. 40 minuta v Ritnici, 26-22. Ivanković, Strpljan, Terzić. Strpljan, prekršek za isključitev, Zimmermann na klub za kaznovane. Peta isključitev pri Ritnici na tem srečanju. Šestkrat na klub za kaznovane Cedjani. Zdaj smo videli 21-letnega Dina Zimmermana. Nataša, ki je prišel v zemlju kar bližnjega Luga in starejšnjega Kopnerca. Za Žana Žagarja. Viktor po Natašu, ki se zrasli v knjiški rokoletni šoli. In danes za sedmi Robert Tekušin. Tukaj, ki so zrasli v okoliških krajih. Ivanković, Ivanković je sam in izkoristil je ponovljeno Ante Ivanović, 3-4 golov. Na tej tekmi dosegel v drugem polčasu. Ne pustijo zdaj Celjani, da bi se Ritničani resneje približali še več. Znova so prišli do izenačenja svoje najvišje prednosti. Znova imajo 5 golov razkoka. Miličević, Sinić. Naš Nosan, nova obramba Bojića, še enkrat Nosan do žoge. Ne bo to koga za Ritničane, to bolj borben je bil naš Nosan, koga je ujel. In to žogo je na tim storjen prekršek. Glede na tole skandiranje, nekaj negodovanja strani tukajšnjega občinstva, nasojenja Roša Žibreta in Mirana Terška. Ste so bili tudi pretričani, da bi morali dobiti žogo domači navijači, pa da bi morala Ritnica imeti 7 metrov po zadeva, pri kateri radi rečemo po domače, da imajo vsak
od Miličević. Še dobrih 10 minut do konca. Soka prednost za del tekme gostov. Tuda vrača nekaj upanja zdaj Žan Žagar. Žal je na 27 proti 23. Zadnjih 10 minut srečanja. Strlja. Ivanković, Ivanković. Trinne stopi u aut. Komentatorsko mesto u Ljubici. Idealno za to. I tam krišnjega kruta. Ne vidim prav dobro. Štavar je stopi u aut. Tilen Kodrin. Ostatule. Žive ti teže kot vzelo žogo celjano. Malen Poskič je sicer malce na mrgode. Mislim, da je zdaj zdaj lahko zadovoljen. Ljubičane imajo sicer zdaj priložnost, da se prekižejo na zgolj. Tri gole za ostanka, pa še vedno je to kar lep kapital. Gostujoče za sedme, Doda Miličević je zabil svoj 10. gol, presenetil Kojića. Ljubičani so zdaj začutili svojo priložnost. Poglejte, 11 strelov, pa kar 10 golov. Sijajnega Uroša Miličevića. Strbljan, Terzić in Jovanović, zunanja vrsta. Žalič na črti, Markoč in Kodrin na krilih. Konkretno po izkusu iz težkega položaja premagal Klariča. Sedmi gol najučinkovitejšega celjskega strelca danes. Proti 24, 8 minut in pol do konca, plus 4 za Celje, Maš Nosa. Nosa to izkuša, izsilil je, o 7 minut. Časovni za bliski pravilni so imeli Ljubičani, 1-7 metrov. Jan Pucel v tej sezoni 18 izkusil 7 zadetkov še 10 metrov. Jan Pucel je zdaj v vratih Celja Pivovarne Laško. Je lepo zadev, njegov četrti gol. Dajo se Ribničani 28-25. Takšen je bil, ravno takšen končni rezultat zadnjega obračuna teh dveh ekip. Torej 28-25 za Celje, tak zdaj do konca. Še skoraj 8 minut. Ivanković pa je dosegel svoj 5. gol. Pustijo zdaj Celjani, Ribničane pa še od 3 golov. Hrvatska naveza, toda obrama Vujića. Potem brez pretrčka Kuzlen, pa številko 3. Nebojše Vujića, ostaja 29, 25 za Celje. Zdaj bo izkušal poteko in tole bo še izključitev za Mitjo Nosana. Ustela sta prednost, Žibret in Teršek pokazala občutek. Nadaljevanju akcije je potem dosegel svoj drugi današnji gol. Potem pa je sledila še druga današnja izključitev za Mitjo Nosana. Še enkrat prejšnji gol Ivankovića. 35-20. Težko, težko, da se Ribničani danes še lahko vrnejo v igro, da bi uspeli ušibiti kakšno točko favoriziranih Celjanov.
15-17 obeta drugi zaporedni domači poraz. V prejšnjem krogu so izgubili proti Luki z 28 proti 27. Naš Losan. Blakar, ima to še naprej. Žoga za domače, Simič. Še vedno pa imajo za dobrih 5 minut, koliko rešetov je stalo do konca tega srečanja Celjani, kar 5 golov naskoka in zdaj timeout na zahtevo domačega trenerja Roberta Beguša. Na plenitne prišli do ritmu.
druge prednosti, čeprav je zdaj svoj prvenstveno zadetko Mitja Losar znižal prednost Celja na 30 proti 26, še dobre 4 minute, pa so zgolj preostale do konca tega srečanja. Čakovati gre, da se Celjanom zdaj v napadu naj ne bi preveč mudilo, da imajo prednost, no še eno minuto odmora, pa bomo videli na zahtevo gostujočega stratega Alema Toskiča. Srečanja. Zdaj tesno pokrivanje Ribničanov, Vlah, korak
Olimpijke. Osvoja ta Žibret i Teršek. Zdaj imajo domačo priložnost, da se približajo na vsega. Dva gola za ostanek, ampak še 40 sekund je preostalo do konca tega srečanja. Zdaj se je Mitja Nosan. Točno je zdaj vse odločeno. 28 ali bilo Celjani še drugi zapored, oziroma tretji zapored iz Rimnice odšli z plus 3, to bomo videli zdaj v tem zadnjem napadu na tem srečanju. Že 10 sekund je preostalo do konca. Strbjan. Imeli roki so Niko, Strbjan poizkuša prekršek na Celjani pri vodstvu z 31-28, videli bomo tudi končni vizit današnje tekme, ko sta si tudi oba trenerja že podala roki, da nisem odločil, da ali Markuč za strel na koncu, takole športni stisk na rok, eni in drugih Ribničani so čestitali gostom, ki so bili danes boljši tekmec, predvsem v drugem polčasu pokazali nekaj več, si preigrali v določenih momentih, tudi 5 golov naskoka, jih tukaj vešče tudi držali skozi večji del tega drugega polčasa, prvi je bil bistveno bolj izenačen, dobili so ga Celjani 14-13, Ribničani so se sicer borili do konca v zoni, ko nas nam pogledajte, imajo tudi najboljšega strelca, Uroša Miličeviča, ki je dosegel 10 golov, pri Celjanih najučinkovitejša Aleks Vlahin, Dilek Kodrit, 7 goli, Ante Ivanović je zabil 5 in tako naprej. Celjani so se zdaj še utrdili na čelo prvenstvene lestvice, ostajajo 100%, tako kot tudi Trebanjci, ampak prečeno varovanci Uroša Zormana bodo jutri zvečer gostovali v Bonifiki pri Kopru. Ribnica pa za zdaj ostaja na tretjem mestu, drugi zaporedni poraz fantov Roberta Beguša, ki bodo v naslednjem gostovali pri Ljubljani. Celjani pa se bodo v tem terminu v petek zvečer tudi pred kamerami izpolnilo 18. pozornost Zlatorogu pomerili Zlopo, ki je doslej doživela en sam poraz in recimo že premagala aktualnega prvaka Gorenje, pa tudi Ribnica v prejšnjem kolu. Ribnici Orej Loka ima odlično zasedbo, tole eden od teh 7 zadetkov Dilena Kodrina. Jutri torej še 5 tekem Maribor, Dobova, Loka, Sviš, Slovan, Ljubljana, ljubljanski derbi, pa Šmartno Gorenje ter Koper 3 potrebne. Zaradi nastopa Ormožana v evropskem pokalu pa bodo slednji svoj domači dvoboj Slovenj Gradcem odigrali 27. tega meseca. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, toliko za danes iz Ribnice. Hvala lepa za pozornost in nasvidenje.